Socialni dialog. To je Marko. Marko dela v podjetju, kjer izdelujejo motorje. Ima ženo, psa in dva otroka. Nima pa čovna. Zato bi mu ustrezala povišica k plači. Čovna si namreč res želi. Prav bi mu prišel tudi kakšen dodaten dan dopusta, da bi čovn lahko bolje preizkusil. Nadstropje višje dela Gašpar, Markov šef. Tudi on ima rad motorje. Tako rad, da je najprej popravil motorje vseh svojih prijateljev, nato pa odprl svojo delavnico. Ker je bil uspešen, je zrasla v tovarno. Kaj pa Gašpar misli o tem, da bi Marko dvignil plačo? Če želi Gašpar svojimi motorji uspeti, mora biti njegovo podjetje na trgu konkurenčno. Čim boljši motor mora izdelati za čim nižjo ceno. Tako bo boljši od drugih ponudnikov. Zato potrebuje dobre delavce, pa tudi material, infrastrukturo, kot so ceste, elektrika in vodovod, pa varnost, da lahko dela. In nizke davke ter nizke cene energentov in nepremičnin. Delavcem mora dati plačo, dovolj dobro, da so zadovoljni, a če je previsoka, se dvigne cena motorjem, ti pa niso več tako konkurenčni. Na nekatere stvari Gašpar nima neposrednega vpliva. Te so v pristojnosti države, konkretneje ministra Janeza. Janez si želi srečnih državljanov, ki ga bodo ponovno izvolili na naslednjih volitvah, a potrebuje tudi dovolj sredstev v proračunu, da lahko vlaga v infrastrukturo, varnost ter gospodarsko rast, da bo država pod njegovim vodstvom uspešna. Vsak s svojimi različnimi interesi, Marko, Gašpar in Janez sedajo za mizo. Marko je član sindikata, ki zastopa delojemalce. Gašparjevo podjetje je včlanjeno v gospodarsko zbornico, ki zastopa delodajalce. Janez pa je opremljen z vojsko strokovnjakov na ministrstvu. Nihče od njih ne namerava popustiti. Ali pač? V evropskih demokracijah takemu pogovoru rečemo socialni dialog. V njem delodajalci, delojemalci in država skušajo najti kompromis, ki bi bil sprejemljiv za vse strani. Ko je kompromis dosežen, imamo socialni mir. In ja, na koncu bo vsak nekoliko popustil. Če bi svoje interese uveljavila le podjetniška združenja, bi imeli nizke davke in nižje plače, s čimer bi postali zelo konkurenčni, a kmalu bi državi zmanjkalo denarja za infrastrukturo, šolstvo in zdravstvo. Delavci, tudi Marko, pa ne bi več želeli ali zmogli delati v takih pogojih. Namesto na delu bi se srečali na ulici. Če bi svoje interese uveljavili le sindikati, bi imel Marko verjetno višjo plačo. A motorji, ki jih izdeluje Gašparjevo podjetje, bi postali nekonkurenčni, težko bi jih bilo prodati. Gašpar bi zaprl tovarno ali pa jo preselil v tujino in Marko bi ostal brez dela. Podobno bi se zgodilo, če bi denimo Janez preveč dvignil davke ali uvedel toliko birokracije, da se nihče več ne bi znašel v njej. Socialni mir je zato v interesu vseh treh socialnih partnerjev, prav tako tudi dostojni pogoji, tako za delavce kot za podjetnike, da lahko v sožitju prispevajo k razvoju in dobremu vzdušju v družbi. Ne glede na to, kako dolgo se bodo ti trije še pogovarjali, pa velja tole. Prvič, za socialni dialog so vedno potrebni trije – delojemalci, delodajalci in država. Drugič, če je kdo v tem dialogu preglasen ali preveč solira, se nam ne piše dobro. In tretjič, dostojno življenje delavcev in konkurenčnost gospodarstva gresta z roko v roki. Brez prvega ni drugega in obratno. Zato bolje socialni dialog kot socialni nemiri.